Če dobimo takle primer na testu, nas lahko hitro začne boleti glava, ne? Ampak dajmo iti lepo po vrsti, pa bomo videli, da ni nobenega razloga za naš glavobol. Najprej v temle prvem delu, oziroma tukaj, kjer imamo oklepaj, imamo primer, kjer moramo tele naše eksponente med sabo zmnožiti, a ne? Najprej pri x-u množimo 2/3 z 2 in dobimo 4/3. Potem pa še zmnožimo 3 in 2 pri y-u in dobimo 6. No, dajmo se zdaj lotiti tegale našega korena. Predstavljamo si, da je tukaj dvojka, ne, ker gre za kvadratni koren. In 20 lahko zapišemo kot koren iz 4 krat 5. Vemo, da kadar imamo opravka s korenoma, ne, če imamo kvadratni koren od x na 4, recimo, si predstavljamo, da tale dvojka potuje pod tole štirko in imamo x na 4/2, kar je pa x na kvadrata, ne, 4 deljeno z 2 je enako 2. No, in v tem našem primeru imamo točno to, a ne, tale dvojka bo šla pod tole štirko in dobili bomo x na kvadrat. Enako bomo naredili s tem y, dvojka bo šla pod petico, zato bomo imeli y na 5/2. No, in zdaj vse, kar nam preostane, a ne, tale koren, lahko mi zapišemo tudi kot koren iz 4 krat koren iz 5 in vemo, da koren iz 4 je 2, tale koren iz 5 pa ostane. Edina stvar, ki jo moramo še narediti, je, da združimo te dva naša x-a in te dva naša y. Pa dajmo zdaj to narediti. Se pravi, na začetku imamo 2 koren iz 5, zdaj pa dajmo tele naše x-e na skupni imenovalec. Se pravi, imamo x in če damo x na skupni imenovalec, dobimo 3 v imenovalcu. Ne, da damo x na skupni imenovalec. Eksponento od x damo na skupni imenovalec. To sem mislil. Dobimo takole 4. 4 minus 6, a ne? Ja. Ne minus, plus. Malo se mi že blede. Y je pa, poglejmo, če imamo tlele dvojko, pa damo, tole damo na 2 krat 2, dobimo 12 in 5, se pravi, dobimo pa 12 plus 5 ulomljeno z 2. Prav, naš x bo 10 na 10/3, y bo pa na 17/2. In tole je zdaj, kar se da poenostavljen tale naš izraz.